Fantasy. Radio Fantasy. Third Eyes Blind, subilitul e Never Let You Go. Ură 4 minute, ce spol. Camiglian Șuși. Păcăr tău saco, iutro gleda, poștieru, renadan, plus. Vidim da nisva sama, kaj si nam to zdaj pripeljala žensko druščino? A se še spomnimo une reklame. Gala art, kjer umetnost je doma. Ja, no, z nami sta Dolores in pa Josipa, ki sta sicer bolj na gala tatu, ne, ker uvede bolj tetovirata. In drač pa gala šola je namreč likovna šola za male in velike likovnike, ne? Pa da povem, da v bistvu tako snaka ne rišajo sam na platna, ampak dejansko rišete tudi po telesu. Tako da, če bi kdo imel kako poslikavo gala tatu, evo. Ampak da zdaj povemo v bistvu, zakaj so danes sploh tu. Zakaj so sploh punce prišle? A si boš tatu dala delati, okay? Ne, v bistvu je bila ena taka prvoaprilska šala iz strani naše Dolores. Ja, razlož malo Dolores, kaj je bilo? Ja, za 1. april sem javila svojim sledilcem, da bomo se predstavili v Peko keksov in da grem ven iz umetnosti. In v bistvu nisem pričakovala, da bojo ljudje to tako resno vzeli, kar se pa zgodilo, da sem v bistvu začela prejemati klice, sporočila, nekateri z izjemnim obžalovanjem, spet veliko njih, ki jih, mi jih je čestitalo na novi poti, tak pa je da sem že malo razmišljala, če je to vse skupaj v redu, ne? Da me ljudje toliko pošiljajo to Peko kekso. Ampak tisti, ki me poznajo, vejo seveda, da je hec, ker moji keksi, samo enkrat sem jih pekla in namreč zelo neuspešno. V glavnem, fajn je bilo, fajn smo nahecali ljudi, tudi moja mama so me drugim klicali, da vprašajo, če res previdjamo kariero, karierno pot, ampak lahko povem, ampak da ni res. Ampak tvoje kekse si dejansko tudi poimenovala. Zdaj imaš gala šolo, gala art, gala tatu. Tako. In gala bajc. Gala bajc, ne. No sam, a veš, ni vse šala, ne, se je zgodilo, ne? Ker vidim, da ste nekaj prinesle. Josi, pa ti si sestra, si kaj pomagala tu zraven? Ne, nič kaj. Pri peki, ne. Drugače, Josi, pa naj povem, zelo dobro peče, ampak je tako fejs kritizirana strani babice, da si ne upa. Ja, no, ker tudi napisala si, da si se odločila za spremembo v svoji karieri in da se podajaš na profesionalno pot in da boš pekla sladice in dobrote po receptih vajne babice. Pač, tak, da, a veš, napisanje je bilo res tak. No, sem, meni je zanimivo, ker nekaj pa zdaj prišlo do sem. Ne? Zdaj, kdo je pekel? A vi ste se resno lotili tega, ker imate celo izoblikovano to embalažo, tako da to ni zdaj hec. No, zdaj pokaš v kamero. Josi pa povej malo več. Dizajn smo ustvarile same s pomočjo kreativne fabrike, ki je izdelala tele škatlice. Kaj pa je not? Dej pokaš, kaj je not. Pa not. Nas se vina zanima. Evo jih. To pa ni zdaj. Gala bajc. Tako, s kronico. V studiju Radia Fantasy. Lepo prosim, tako da očitno, kaj to bo zdaj, kjera je pekla? Načeloma nobena od naju, ker naročile sva, ker sva imele preveč dela z risanjem po koži pa slikanjem, tako da smo izbrali eno pravo umetnico v Peki keksu in smo rekli, da vam pred delovskimi prazniki prinesemo nekaj malega za posladkace na te turobne. Tako, za pridne delavce. In mislim, jaz imam prvošla, nekaj. Ja, lepo prosim. In zdaj ena stvar, ok, imate razširjeno dejavnost, pa bo to zdaj postala stalnica, gala bajc? Ne, nikakor. Tole je enkratna priložnost za delovske praznike, za, da posladkamo vas. Kdorkoli je tole peko, si zasluži medaljo. Ja. Tako je, Patricija nam je tole pomagala skupaj sestaviti. Patricija, jaz mislim, da te lahko zaposlijo v gala šoli, pač, da bo skrbela za Summer Body 2025. Sploh to, ja. Sploh to s takimi leokusnimi sladicami drži, ja. Da reč pa, jaz se upravičujem, jaz imam res polna usta, ker sem si pač mogla malo popraviti okus, sploh sladice ful dišijo. Hotla sem pa nekaj povejati, pa sem zdaj pozabila, ker so
ker gledam, ker piškot bi v bistvu. Katerega bi vzela, ne? Se ta drugega. Bomo bliže dali. Tako. Ja, ti si pa ja na dieti, ne? Tako da ne smeš, pa bom jaz dva. Vidim to dieto, ja, ker mi mene gre ta škatla. V redu, v redu. Imamo še eno tule na zalogi. Bom v nadaljevanju, ker s polnimi ustimi se naj ne govori, a ne, Šuši. Zdaj, Gala Art, tu vi še vedno delate vse te stvari, ki ste jih do zdaj delali. Tako, tako. Da, ja. Lahko si zaželimo tu, lahko nam tudi profesionalno svetujete. Res je, res je. Ne pečemo sladic, to naj dodam. Še vedno tetoviramo, je tako? Ja, tako. Ja. tudi slikajo, ker sem bila tudi na tečaju. Prosim, tako, lepo. Na painting partiju Šuši ustvarila. Je v redu bila slika, kaj odlična. Praviš, Josipa? Zelo lepo. Ker ga sem že imela, Banksija. Tako, res je. Sem narisala punčko, sam na mesto balona je imela metlo v roki. Zanimivo vprašanje je to, koliko časa, če si jaz zaželim en tatu, je od moje želje do realizacije? Do realizacije. Ja, odvisno od tatuja. Uh-huh. Zdaj, če si zaželiš malo večji tatu, je realizacija nekje ponavadi, se pravi, prvo imamo sestanek, da se pogovorimo, da izrišemo skupaj, da vidimo, kaj bi se delalo, potem pa nekje 2 do 3 meseca se ponavadi počaka na termin, pa potem torej izdelamo. Je vrsta čakajoči. Seveda, absolutno. Ampak Josi pa dela pa manjše, tako. Pa hitrej. Tako, ja, ni treba tudi čakati. Kak je tvoj sistem, ja? Moj sistem je pa malo hitreje. Ponavadi dobim kake referenčne slike, potem, kje se stavimo skupaj, in pa gremo kar na delo, veselo. 3D ali klasična? Klasične, to važi večina. Klasične. Zapravi takega delfinčka, ko ima Rebeka Dremelj tule gore. Ali pa ti tisto svojo mravlo, ali kaj že imaš? Je to pa logotip od skupine Prodigy, ne? Opa! To pa ni kar tak. To pa ni kar tak, ja. Še ima neki telesa za pobarvati. Kaj pa logotip od Radia Fantasy že imaš? Ja, imam. Res? Točno tam, ko je to še pokazala. Ja, nič se zmenimo, evo, Gala, Gala Art, tu bo často vama Radio Fantasy logotip, kdaj pride ta? Čuj, mislim, da nam je potekl čas. Ja, je tak da, hvala, ker ste se oglasili, hvala za sladice. Drugač pa Gala Art, tudi body painting? Telesna poslikava, ali je to razlika? Je definitivno razlika, kot prvo body painting, dost manj boli. Načeloma je dost manj trajen. Predvsem to. Obojna sta lahko seksi, no, tako da to tudi tatu, bom rekla, edino škodo body painting, upal, da se zbriše dal. Drugače pa tam uporabljajo airbrushe, ki smo jih tudi na bowl preizkušali, ker pač kot umetnik probaš vse materiale, vse, kar ti ponudi reklama, ti kupiš, sam da vas tem ustvarjaš in ni bilo to, no. Ej, sam, ok, ti kar bod pri tetoviranju, jaz sem bila zdaj pri nej na likovni delavnici, ampak zdaj pa jaz lahko tebe z navadnim čopečem pa z navadno barvo malo poštriham, pa se lahko gremo mi dva body painting. Še sreča, da imamo računalniške monitorje vmes. Hvala, Šuši, ne. Sam prašam za prijatla. Za prijatla, ja. Predlagam. Jaz sem za to akcijo. Ampak, ok, le, Dolore, zdaj omenila si tole zdaj, ko je bila Šuši pri vas na tečaju. A se lahko prijavi kdo na tečaj k vam? Ja, seveda, imamo likovno šolo. Likovna šola je namenjena za od mlajših do starejših, se pravi, imamo skupine od 8. leta pa vse tam do 20-25. Za tiste, ki smo malo starejši, pa organiziramo različne tečaje in dogodke. Med drugim Šuši se udeležila painting partija. To je zdaj ena novost, ki smo jo začeli delati. Ideja je pa v bistvu druženje, ne? Tako. Pijačka kakšna, tako da 18+, ne? Mogoče vic, ki ga kdo kaj pove, pa seveda slikanje samo zraven. No, sad da ti povem, da... Slikanje v poznih večernih urah. Tako, ob kozarčku, to je to. Ni bila glih tak pozna. Abstrakcija totalna. Tako. Lej, se ti pravim, Dolores, vsem hvala, ker se ne boš prekvalificirala v v slaščičarko. Pekačico. V slaščičarko. Je pa res, zakaj je folk tuk verjel tej tvoji objavi? Ker je dala tudi sliko
ko smo bile me skupaj na delavnici celske rolce v Tehnoparku Celje. Tako da je zgledla res prepričljiva in tele gala bajc, tudi če jih nisi ti naredila, so face prepričljivi. So, ampak vsem, prosim te, da je vstan pri slikanju pa pri tetoviranju, ostalim pa res lahko prepustiš peko. Velja za obe dve, ne? Tako da, a si boste zaželeli velik ali mali tatu, oglaste se pri... Gala Art. Gala kjer, Art. Kjer umetnost je doma. Hvala obema, super ste bile, ne? In zdaj se gremo pa končno sladkat s temi sladkat, gala bajci. Mejte se lepo. Čau. Hvala, čau, čau. Radio Fantasy. Radio Fantasy.